V okviru 26. prireditve podobe bistriških domačij bo v petek 8. septembra v Viteški dvorani Bistriškega gradu potekal tudi strokovni posvet z naslovom Humus naredi naša tla živa. Več o posvetu je povedala Marija Kresnik, vodja izpostave Slovenska Bistrica kmetijsko-gozdarskega zavoda Ptuj. Letos smo se odločili, da se zavod Ptuj poveže malo z sosednjima zavodova, in to je zavod Celje, z katerega prihaja Igor Škrbot, ki je svetovalec specialist za področje zelenjadarstva, okrasnih rastlin in poljedelstva ter tudi ekološko kmetijstvo pokriva. Z Mariborskega zavoda prihaja med nas Miša Pušenjak, katero verjetno vsi dobro poznate, če ne osebno, pa poznate po glasu iz radija in ali pa iz medijev. Zelo veliko knjig je že tudi napisala in marsikomu to pride prav, ko včasih ne veš v vrtu, kaj pa vzameš to v roko. Z nami bo tudi vodja službe iz Ptuja, Peter Pribožič, ki pa bo predstavil en projekt med državni projekt, ki se deluje Zavod Ptuj oziroma Slovenija z Hrvaško oziroma z Avstrijo, en projekt Humus, ki poteka v okviru EIP projekta, rezultate določene in zakaj sem se to odločili in tako dalje. Glavnem, morate priti, da boste to slišali, drugače ne boste vedeli. Humus, letos smo se odločili, oziroma jaz sem tako pač predlagala in smo se odločili, da bomo govorili o humusu. Ampak ne bomo govorili o tistem humusu, katerega imamo na krožniku. Govorili bomo o naših tleh, odkoder vse skupaj izvira. Če so naša tla zdrava, nam dajo tisto, kar želimo, mi pa moramo skrbeti za njih, da bodo taka ostala, da jih popravimo, da jih vzdržujemo. In v vseh teh ukrepih, kateri so pomembni, tudi vedno bolj pomembni zaradi tega, kar se nam dogaja v zvezi z podnebnimi spremembami in ujmami, se mislim, da je ta stvar zelo, zelo pomembna, ker če imaš ti, jaz rečem, če imaš dobro postelje, se dobro naspiš, lahko potem drug dan dobro delaš. In tako bi isto rekla za rastline, če poskrbimo za njih, da jim damo, kar želijo, nam bojo dobro rasle, nam dale to, kar želimo imeti od njih in smo potem tudi mi zadovoljni in tudi tla bomo pustili takšna našim zanamcem. So rekli, puste vse taka, kot ste dobili, če že ne boljša.